Cecilije silovito po Ljubljančani. Taj priložnost in obramba Tragusta izvrstno je sprožil Vidmar. Vidmar lepo preigral, Šenstrel, obramba Tragusta, plošček pred golom, živ. Krajnc, Kristjan Čepon ima veliko prostora, strel mimo gola. Ja, tudi v tem je danes branilcu Krajncu. Krajnc, plošček pred gol in še enkrat na mestu Tragust. Bili organizirano v napadu, zdaj pa Leskovs, nevaren strel, nevarno je zapretil Latvijec. Ritna tam ob njem, zdaj Planko podaja pred gol, še enkrat na mestu Tragust. Egor Koblar, Koblar se je lepo zaustavil, pa lepa podaja, zdaj priložnost, Zorko, strel mimo gola, Ploščar. Koblar se je lepo zaustavil, pa lepa podaja, zdaj priložnost, Zorko, strel mimo gola, Plošček živ pred golom. Na koncu pa vratar Tragust vendarle pokriva plošček, Simon ni predvsem v tistem rednem delu svojo linijo, ampak že ima dober pritisk zdaj Olimpije. Mušič, plošček pred gol, pa še ena obramba, še ena, dve, tri obrambe Tragust. Njem Luka Zorko podaja pred gol. Nevarna situacija pred golom in izključitev, ja, za izključenega Mušiča. Pa dober prenos igre, potem pa strel na dolgo vratnico, mimo, dolgo je še za kapetana Mušiča. Zdaj pa izvrsten napad in strel na mestu Svete. Svete po levi strani podaja pred gol, priložnost dvakrat, trikrat ponovno. Enkrat Ploček, lepo napadalno tretjino, Koblar, Orehek. Nevarno, tu Ploček pred golom, še enkrat več. Pa proti napad Kristjan Čepon, plošček za Janeza Orehka, strel Orehka, pa še enkrat Tomas Tragust. V obrambi so postavljeni disciplinirano, no v strel, pa še ena izvrstna obramba, zdaj strel, ali ima priložnost za strel. Pa znova tu plezno, je proti nič, Aleš Muš. Nisem izdelal, da bi bil tam. Tam pa zdaj je Simšič in Tragust brani. Poizkus Ljubljančanov, še ena priložnost, Koren ima priložnost, pa še en strel mimo gola. Kakšna akcija zvadel, zdaj pa nevarno na drugi strani. In ja, izključitev bo na Olimpijini strani, mislim, da Jezovšek je krenil. Jezovšek, še vedno poteza Jezovška, izvrstna poteza, streljal je na svoje obrambno mesto. Špinel, strel Špinela in še enkrat na mestu. Nepotrebne napake, pa strel, dobro v zadnjem trenutku, so napakah Ljubljančanov, še 15 sekund, znova so imeli plošček na palici, gneča tu, kakšni te. Zdaj morda priložnost, krenil je Gregor Koblar, Koblar strelja še enkrat, plošček pa za las mimo, potem pa se je Koblar s hitrostjo zaletel v ogrado, le upati gre, da... Krajnc, Pešut strelja prečka, tam... Še vedno Koblar se je otresel, zdaj priložnost, ne proti nič, Sašo Rajsa! In Koblar, torej kompletna napadalna linija. Še en gol! 3-0! Koblar lepo. Jezovšek. Še en strel, Jezovška, 4-0! Krenil je Kujavec, pa nova priložnost, Sever, znova četrti napad. Pa še enkrat, ja, zdaj pa bo kazen na Olimpijini strani. Pa strel preko gola,
mi è. Čenkra già nus na mestu. Težava je Čepona. Zdaj je velika priložnost za Italijane, strel preko gola. Ja, brez prepovedanega položaja, pa strel in lahko delo za Žan Pehu danes in prav takšnega želi trener Jure Vnuk, pa še morda govorili z njegovim očetom Bojanom, ki je dejal, da, no, da je zlomila se palica, še en poskus, dve palici sta šli do konca. Tam pa zdaj slaba menjava Ljubljančanov, pa izvrstna obramba Žana Usa. Manjka, kajti zdaj je Kujavec s Pešutom in... Ja, zdaj pa Plošček v mreži. Poizkus Italijani, pa še en strel Nejca Brusa. Pa potem Gneča. Tam drži. Vratar je držal. Pa ura se je ustavila. Jaz mislim, da gremo v ritem po zmago.